Meni MIP predstavlja neko pridobivanje izkušenj, no dalo mi je prvo nove prijatelje, potem dalo mi je tudi veliko novih pogledov na življenje, na izzive. Zdaj se nekako lažje z njimi spopadem kot prej, bolj vztrajam. Definitivno sem pridobil na vztrajnosti in samozavesti, se mi je pa tudi izboljšala toleranca za ljudi. Jaz pa vidim vrednost programa MEPI predvsem v vztrajnosti, v prihodnosti, pripomore pri razvoju, pri mogoče samokontroli, predvsem samozavesti. Je res tak program, ki te veliko nauči v življenju. Neformalno izobraževanje z dvema besedama. To je tista drugačnost. Odnos je prav gotov bolj celosten, vidimo se v drugačni luči, če preživimo tudi težave in pa potem tudi takšne praznovanja, kot je to današnje, potem smo več kot samo učitelj dijak. Izkazalo se je, da so vse te odprave, ki smo jih izvedli na otokih, mislim, da je bilo kar nekaj, ne, 5-6 otokov, vse skupaj potekale praktično brez problemov in tako kot pravi MEPI, otroci najdeli vse tisto, kar mogoče tudi drugi niso vedeli, da imajo. No, moja dva mentorja, na začetki smo se nismo čisto nič poznali, ampak pol čez cel ta program se je res ta neka povezanost med nami, zdaj res jim lahko vse zaupam, vem, da se na njih dva lahko zanesem. Lahko tudi rečem kot neka dva vzornika, ki sta šla tudi z menoj, ko sem šel z drugo šolo dela, tako da sem je tudi zelo, zelo hvaležen. Spodbujala sta pa čez cel program. Program MEPI izvajamo po Savi edini in smo ponosni seveda na to. Moram reči, da so naši mentori to dobro zastavili, da se na naši šoli je to najprej zaživelo na gimnaziji Krško, sedaj se je razširilo tudi na srednjo poklicno in strokovno šolo, da smo se povezali tudi z osnovnimi šolami in če bomo to razširili na mlajšo generacijo, jaz upam, da bomo tudi kasneje imeli potem tako na naši šoli kot na drugih šolah, ko bodo to spoznali kot neko prednost pri izobraževanju, da bo potem tudi na drugih šolah to zaživelo. V glavnem vemo, da je pač v mladih prihodnost, da je potrebno v njih vlagati, da bi se razvili v normalne osebnosti, v recimo temu državljane, ki bodo potem lahko dali čim več tej družbi. In ta program je prav gotovo eden takšnih, ki utrjuje neke vrline in pa lastnosti mladega človeka, ki potem ostane celo življenje in mislim, da je to pač tak pozitiven program, zato ga je treba tudi podpirati. Ta program MEPI bi res predlagal čisto vsakem, ki želi nekaj za sebe narediti, ki ima neke cilje v glavi in ki se hoče spospasti za izzivi. Najljubše področje mi je bilo področje veščin, to sem tudi upravljal najdlje časa. Predvsem pa zaradi tega, ker sem si res imel svobodo izbire kjerkoli veščine, ki me zanima in sem to pol tudi najlažje in najraje upravljal. Prostovoljno delo jaz sem ga upravljal kot animator, pomeni mi pa to, pa, da lahko so človeki pomagam, da naprimer takrat zdaj sem otrokom pomagal. Ne? So otroki res, najlepše mi je bilo, ko so prišli do mene, pa so mi rekli, da v meni vidijo nekega vzornika, da želijo biti, ko odrastejo taki, ko jaz. Ne? Tako da, to je pri prostovoljnem delu meni bilo to nekaj najlepšega. Zdaj v tem trenutku imamo 7 novih bronastih udeležencev, tako da gremo lepo naprej. Vabimo pa vse ostale šole v Posavju, tudi 9. osnovnih šol, da se nam pridružijo. Mi smo pripravljeni pomagati komorkoli.